Na tej progi sem leta 2014 postal prvak v Punto pokalu, pa lansko leto sem vozil italijanski pokal, Twingo pokal. Sem dosegel pole position pa dve zmage, tako da mi je ta proga malo bolj pri srcu, kot kar vse ostale proge. Dobar dan, Žujo. Jaz glih pakiram, pa dol nosim še zadnje stvari za predzadnjo dirko, ki jo imamo ta vikend. Štirinajst dni nazaj smo imeli Slovaško, ki je bila res ena fajna, fajna dirka. Dobro nam je šlo, ta vikend imamo pa predzadnjo dirko, pa zadnjo dirko za seštevek Euro Twingo pokala na češkem Brnu. Ok, roba, ki gre z mano, je spakirana. Hiška za na dirko je pa tudi pripravljena. Je pa ista hiška, kakor smo imeli na grobniku. Zdaj pa še par besed o sami dirki na Brnu. Brno, ja. Lepi spomini. Na tej progi sem leta 2014 postal prvak v Punto pokalu, pa lansko leto sem vozil italijanski pokal, Twingo pokal. Sem dosegel pole position pa dve zmage, tako da mi je ta proga malo bolj pri srcu, kakor vse ostale proge. V glavnem, ja, predzadnja dirka letošnje sezone, pa zadnja dirka, se pravi finale sezone, v seštevku Euro Twingo pokala v prvenstvu ESET, katera bo odločala o prvaku. Trenutno v tem seštevku vodim za dve točke pred drugovrščenim. Napeto bo. Lahko sem prvak, lahko sem drugi, lahko sem pa tudi četrti. Teoretične možnosti so pa tudi, da bi lahko bil četrti, ampak je zelo, zelo malo verjetnosti, tako da prvi, drugi ali pa tretji. Pol čez 14 dni po Brnu imamo pa še zadnjo dirko sezone na Gaju, ki bo pa štela samo za slovensko državno prvenstvo. V tistem seštevku sem pa trenutno drugi. To pa zato, ker niso vse dirke štele za te prvenstvi. Ene so štele samo za Euro Twingo pokal, pol ene so zraven štele tudi za državnega, pa še malo drugačen točkovanje je. Prvi dobi v državnem prvenstvu 25 točk, prvi v ESET-u pa 9 točk, tako da je malo drugač in zato tam drugi, tam pa prvi. Kaj ne rečem o sami progi na Brnu? Proga mi je všeč, mi leži, pa huda je, ki ima čisto vse. Dolge ravnine, hitre ovinke, zafrknjene kombinacije, šikane, klance, malo vse. Sem pa na tej progi že kar dosti prevozil, ker smo skoraj vsak let imeli tle zaključek sezone, pa leta 2013 smo vozili še 6-urno vztrajnostno dirko s Kliom. To je bila tudi ena zanimiva dirka. Pa huda je bila, ki je bila še po noč. Rezultatsko mi je pa tudi kar dobro šlo. Pač sploh leta 2014, ker sem bil prvak. Ma pa Brno kar bogato tradicijo, bi rekel, da je ena izmed najbolj popularnih, legendarnih prog v Evropi. Pa najbrž tudi veste, da tukaj voz GP, a ne? Tako da zato je pa še malo bolj posebno. Edina slaba stvar te dirke na Brnu je pa to, da smo jo več ali manj imeli takole v mesecu septembru. Meseca septembra pa rata pol že malo mrzel, pa tudi večina let nas je spremljal dež. Bomo videli, kako bo ta vikend. Drugač pa, to je to za tale kratek vlog. V bistvu je bil to bolj samo en kratek update pred finalom sezone. Vlogi od dirke pridejo v ponedeljek. Rezultati, kako mi bo šlo na dirkah, bom objavljal na Instagram, na storije pa pod slike, pa tudi na Facebook stran bom dal kakšno sliko, kako mi je šlo. Tako da se vidimo v ponedeljek. Lepo se mejte. Jaz bom probal dati vse od sebe, da mi bo čim bolj šlo, pa da končno dobimo ta tako želen prvo mesto v skupnem seštevku. Tako da ja, mejte se lepo, pa se vidimo.